Brezgo pozdravljeni, pridružljeni. Danes smo 18. novinotoč, 10. mesec in 2020. 20. <clears throat> Red bi vam prebral, iz 150 let starega zapisa Jakoba Lodbrja. Kako mora iti človeštvo čez ogenj, in tlepiše, kakšno ogenj bo to. Ogenj bo ogromna splošna stiska, beda in pobitev, kakršne zemlja še ni doživela. Vera bo ogasnila, in ljubezen se bo ohladila. Tožili in ginevali bodo vsi ubogi, moški in ženske, to da pomembneži oblastniki in kralje tega sveta prosečen kljub temu ne bodo pomagali, ker bodo preveč ošabni in pretrdega srca. Ljudstvo bo ostalo zoper ljudstvo, ljudje se bodo bojevali za ognenim orožjem, zato bodo vladari zašli v velike ne. Poplačljive dolgove in svoje podložnike obrvenili z velikanskimi davki. Tako bo nastala neopisna draginja. Ljudje, živali in celo rastline bodo trpeli zaradi lakote, številnih hudih bolezni, epidemij in kužnih bolezni. Na kopnem in na morju bodo nastali veliki vihari in potresi. Morje bo poplavilo številna priobaljna mesta in ljudje bodo v veliki grozi in strahu pričakovali, kaj vse se bo na zemlji še zgodilo. Vse to pa bo dopuščeno zato, da bi ljudje upustili svoj napuh, sebičnost in veliko lenovo. To je na strani 433, 185, poglavje Jakob Lorbr, Janez za Veliki evangeli. To se odvija danes. Poglejte si ta turbo pohlep zadnjih deset let, napuhu šabnost. Tako so ljudje ne salamno obogatili na račun drugih, druge pa pehnili, pahnili v bedo. In tem bo zdaj moč oduzeta, tako da bo cela zemlja prišla v stisko. Potresi in priobaljna mesta poplavljenja. Ko so napovedi stare 150 let. Jako Ploorber je živel. Od 1800 in do 1854 nekaj teznika. Ja. Ta knjiga je zavržena, nezaželjena stranirajmo katoliške crkve. Ker je ravno v tej osmi knjigi navedeno, da bo lažni stol se bo sicer dolgo obdržal, veliko dlje kot tisoč let, da starosti 2000 let ne bodo čakali. To pomeni, da bo lažni prestol v Rimu do leta 2033 e, bom padel in e, Takrat bo Jezus spet prišel na zemljo. Ko bo stol, bo stal trhal in bo več imel opore. Pa bom znova prišel in z menoj tudi moje kraljestvo. Z menoj boste na zemljo prišli tudi vi in boste moje priče, pred tistimi, pri katerih bomo še našli pravo in čisto vero. Sprav tukaj gre za reinkarnacijo. In za časovno predelitev, kdaj bo izrazil drugi prihod. Če je v naslednjih 13 letih ta rok že pretečen, je pa zdaj že ukvir, v katerem bi se lahko on pojavil. Čezkih kristjani čakajo. Jezusovi drugi prihod je čas, v katerem živimo. In na drugi strani se tudi temne sile pripravljajo na njegov prihod, zato uvajo sledenje, pobiranje DNK, brisal in uh, z. Svoji nameni eh, proizvajanja klonov in genskih mutacij, in transhumanizma, in eh, čipiranje ljudi, in odrezenje svobodne volje. To je vse v tem času, ki te se resodiško. Razumeti jezik iz pre 2000 let, eh, takrat ni bilo čipov in satelitskega sledenja. S temo rekli, kot neka označba, znamenje zveri. Te samo zver predstavlja sistem, oziroma tisti, ki bojo z tem e, satelitskim sistemom, radijskim sistemom, udajanje in prejemanje podatkov v človekovo organizem. E, mi smo tik pred Obveznega čepiranja, odozema svobodne volje preko Združenih narodov. Ajde, živi Bog, konec časa je tu.